Po očiščenju žepov se prostor okoli in pod lesnjo očisti z raztopinami, ki delujejo protibakterijsko. Na ta način speremo vse ostanke vnetja ter okužbe iz žepa. Največkrat se za spiranje uporablja dezinfekcijski tris, vodikov peroksid, klorhiksidin in fiziološka raztopina. Kot dodatek spiranju in dezinfekciji se lahko uporabljajo tudi pospeševalci celjenja, največkrat v obliki hialuronske kisline. Želel bi poudariti, da so ti pospeševalci smiselni le takrat, ko ni več vnetja oziroma povzročitelja vnetja, to je bakterij v žepu. Ob prisotnosti bakterij ti pospeševalci celjenja delujejo največkrat zavajajoče.